Prav lepo pozdravljeni na 10. zasavskem humanitarnem teku. Tudi letos bomo pripravili reportažo o tem zanimivem teku, humanitarnem teku, tokrat za 10 oseb s cerebralno paralizo. Preden damo besedo glavni organizatorki iz Društva prijateljev mladine Trbovlje, Lauri Zgoršek, je prav, da povemo, katere osebe to so. Torej, to so Miha Šoštar, Uroš Koščak, Teja Repovš, Sebastian Šafner, Anže Rozman, Zorman, Liza Laure, Adriana Kovačič, Emina Hočič, Aida Jašarevič in Tatjana Laurič. Laura, zdaj, če ti pogledaš malce nazaj v zgodovino, kako se je vse skupaj začelo? Kdaj? Ja, vse skupaj se je začelo, mislim, da leta 2013, ko je v bistvu društvo praznovalo 60. obletnico obstoja. Prva ideja takrat je bila strani Mitje Duha, ki je še vedno soorganizator našega teka, da pa mogoče bi naredili neko športno prireditev, humanitarno in na ta način v bistvu bom rekla najbolj obeležili našo 60. obletnico delovanja in tako je takrat seveda tudi Igor se nam je pridružil, prišel z idejo, pa zakaj bi bilo samo eno leto, dajmo vsak leto narediti, dajmo pomagati, dajmo najti način, da v bistvu pripravimo prireditev, ki je na nek način spodbuja k udejstvovanju, k športu, k zdravju in po eni strani tudi humanitarna in s tem pomagamo skozi vsa leta številnim posameznikom, družinam. Predvsem smo se osredotočili na področje tam, kjer so zdravstvene težave, kjer vemo, da v bistvu je najbolj potrebna kakršnakoli pomoč. Tako da skupaj s tem, da se nam je v zadnjih letih pridružila še naša Sabina in mislim, da nam uspeva vsako leto tek izvesti. Ne glede tudi na razmere, lansko leto je sicer odpadlo, ampak smo si rekli, pa dajmo letos počas začeti nazaj s prireditvam in naj bo prva prireditev, ki organiziramo po tolikom času, naš humanitarni tek. No, čeprav ni v prvi vrsti denar, je pa vendarle razveseljivo, da se je do tega trenutka samo na tem zasavskem, 10. zasavskem humanitarnem teku zbralo, že približno nabralo 2500 evrov, brez tega, da še ne vemo, koliko prek SMS donacij. Skupaj pa smo že pri 30-ki, ne? Res je, jaz moram reči, da v teh letih, da se mi zdi, da smo bili res uspešni, da naš tek napreduje, da se vsako leto je večji odziv, da vidimo podporo ne samo v lokalnem okolju, ampak tudi izven in vsekakor si želimo s tem nadaljevati in pokazati, da nam res ni vseeno za naše občane, za ljudi, ki jih poznamo, ker vedno se nekdo najde, ki potrebuje dodatno pomoč in pa dokler pač imate Igor, Sabina, Mitja, interes preteči toliko in toliko krogov, pa dejmo. Mogoče je še to prav, da se omeni, da ves izkupiček, kadarkoli je bilo karkoli izbranega, gre vsakokrat za namen 100%, ne? Res je, ja. Mi smo se tako že na začetku odločili in se tega držimo, da ne odštevamo nobenih stroškov, ne vem, dela, materijala, provizij, nič. Tukaj točno toliko, kot je zbranega, toliko gre naprej družinam. Imaš rada slaščice? Zelo. Sladoled tudi? O, ja. No, očitno imajo radi ljudje tudi sladoled v slaščičarni v Kisovcu, v sladolednem butiku Kepca, pa tudi v slaščičarni Hamiti v Trbovljah. Ker tam se praktično največ zbere, ne, saj letos, ne, že mislim, da kar blizu 1500 evrov samo iz teh dveh naslovov. Ja, res je. Časi dajo tudi dnevni izkupiček, ne, od prodaje. Tako je, v bistvu bom rekla, da tukaj nam ga ta oba zelo nasproti, vsako leto pomagata, tako da tudi mi že komaj čakamo poletne počitnice, našo kupico otrok, da se odpravimo na sladoled in Trbovljah in v Kisovec. Mitja, ne vem, verjetno gre tebi glavna zahvala, da smo sploh začeli s temi zasavskimi humanitarnimi teki. Ja, pravzaprav si ti z Lauro začel takrat, mislim, da 100 km odtekal. Ja, ja, prvi tek smo imeli 100 km, v bistvu je bil pobudnik Kreso za te stvari in potem smo se z Lauro povezala, ti si z Ramom skočil in mislim, da je to kar od vseh dosežek, pač jaz sem začel, ampak ti si pa nadaljeval, ne? Se pravi, ki mene zmatra, se ti in to je važno, ne? Ampak ti pa nadaljuje zdaj svojim prav zanimivim psom, ne? Ja, ta pes je res zanimiv, ker v bistvu tle vidiš, kako si švoh ne trenira, ne? Ko imaš njega zraven, ker te vleče na mrzlico brez problema, ne? Vsak dan kaj preteče z njim, ne? Ja, veš, da je vsak dan vsaj 10 km, ja. Mitja, kako gledaš na to prehojeno pot, našo prehojeno pot, 30 tisoč evrov smo skoraj da zbrali, veliko ljudem pomagali, zdaj, če se ozreš nazaj, kakšne občutki?
Ja, občutki so pač tako lepi, ne? Pač lepa gesta, lepa dejanja. Mislim, da smo s tem pokazali, da se da marsikaj narediti in mogoče lepa popotnica tudi za ostale ljudi, da pač bolj sočutno delujejo v tem svetu. Ne? Mitja, letos tekel ne boš, boš pa mene in Sabino, pa če bo treba še koga, malce pomasiral, ne? Daj, prideš? Ja, bom tukaj dostopen, se pravi, za tekače se poskrbi, brez problemov. Za spremljevalke pa tudi, če bo treba. Hvala. Tudi, ja, bom prisoten. Sabina, še nekaj minut in začneva se spopasti z 10 urami teka. Kako si se pripravljala letos? Letos sem naredila kar nekaj kilometrov, sicer se je že nabralo nekaj čez 2000 kilometrov do danes. Tekaških? Tako, ja. Pohodni so pa posebej. Po si skoraj 1300 metrov več pretekla kot jaz, vsaka ti čast. Kljub temu, ne, da si imela letos kar nekaj zdravstvenih težav, ja. Ta nedležni virus te je ujel, ne? Tako, ja, COVID, žal, ampak sem ga prebolela, neki posledic je še ostalo, ampak upam, da ne bo večjih težav pri teku. Zakaj si tako rada pri tem zasavskem humanitarnem teku? Zato, ker sva se midva ujela pri teku, kot si že ti rekel, da v bistvu dihava skupaj, vema, kdaj nehat govoriti, tako da sva se kar nekako ujela za to. Te mogoče pa, pritegne tudi to, da s tem pomagaš? Ravno to sem tudi hotela povedati, ker tudi veš, s kakšnim namenom tečeš, zakaj tečeš. Pa Aleksandra, hvala, ste prišli s svojim možem pa s svojo hčerko Adriano, ki ima cerebralno paralizo. Kako pa se je to začelo v družini? Kdaj ste začutili, da punca ni čisto zdrava? Posledica poroda je bila, zelo težak porod. Prvi epi napadi so se začeli pri 6 mesecih starosti. Od takrat se je pa kompletno življenje naše spremenilo. Smo se mogli enostavno to sprejeti, to je dolgo trajalo, par let. Mož še del kot jaz. Pa vse usmerjanje, šola, vrtec, borbe enostavno, ne veš kam se obrniti. Mlada sem bila, 20 let stara, ki sem jo rodila. Prvi otrok, tako da se že, prvem otroku se itak vse učiš na novo. Pri takem stanju pa še bolj, no. Pa nobenega v družini ni bilo tazga, da bi lahko vprašal, da bi lahko svetval kdo. Tako, da smo. Se potem vseeno še odločili še za dva otroka? Ja, ravno zaradi tega, da ko mi več ne bomo mogli, da ne bo Adriana sama. Kakšne težave pa ima Adriana? Zdaj vidim, da ni potrebno, da je na vozičku, ne? Ja, zaenkrat še shajamo tako, sicer so nam že dodelili transportni voziček, ampak je gibalno ovirana, težje hodi, izključen pa voziček ni. Kako je pa resumsko? Je kar v redu. Zelo rada govori, ima nivo razumevanja, ima kar že tam pri 14 letih, no. Ni zelo pozno gre vse. Ampak? V šolo pa zelo rada hodna, v šoli pa je zelo uspešna, epi napadi so, stanje se poslabšuje, puberteta je do svoje slabosti prinesla, ne, ko ne bi se umiril, se je poslabšal. Imate kakšen nasvet za kakšno družino, ki se je ravno tako rodil otrok, ki ni zdrav? Ne obupajo. Nam je veliko pomagalo tudi samo društvo, ko smo se vključili v sožitje, v društvo Sonček. Tam smo veliko informacij uporabnih dobili od staršev z raznimi izkušnjami, kam se obrniti. Tako da tam smo in svetujemo vsem, no, s takimi težavami. Hvala. Hvala vam. Mogoče samo še to, nekaj sredstev bo zbranih, ste že kje razmišljali, kam? Jih boste, kako jih boste porabili, seveda, za širko? Adriana najraj ima vodo, tako da smo razmišljali v tej smeri, ker
Voda ji zelo pomaga. Pomaga. Tako, tako, mogoče kakšne toplice, da tam mišice se bolj sprostijo, rada telovadi tam, lažje je, ker to je kar zakrnela. Tone, vesel sem, ne, da ste tu vsako leto, verjetno čisto po nekem posebnem navdihu, pa tudi kot predsednik Rudarsko-muzejskega etnološkega društva, srečno Zagorje. Kaj vam pomenijo to vrstni projekti, humanitarni projekti, pomoč drugim? Verjetno je to tudi del Knapušne. No, sigurno je ta knapuska solidarnost je od začetka v teh dolinah. Tako da jaz bom rekel v svojem imenu ali pa v imenu društva, vsako leto sem pride z veseljem, pač doniram tist, kar običajno vsi doniramo in me veseli, da ta stvar gre z leta v leta naprej. Zdaj, za te humanitarce pa tako, ne, verjetno bi se mogel še kaj drugi kakšen denar najdit, ne, ker ga je v bistvu je dost, tako da po mojem je še malo premalo pomoči, no. Letos vidim, da niste v športni opremi? Ne, običajno nisem v športni, ampak če je lepo vreme, se pa jasno človek saj dogac te ne sreče. Pa greste kakšen krok, ne? Ja, pa kakšen krok, laupam. Hvala. Ni za kaj. Srečno. Poslanec Rudi Medved, lahko rečem tudi prijatelj, hvala, da si prišel na ta zasavski humanitarni tek. Sej, včasih si kakšen krok tudi z nami odtekel. Kako gledaš na to vrstne humanitarne projekte? Ja, res sem včasih tudi odtekel s tabo, Igor. Še danes jutraj sem gledal te fotografije, takrat je bilo, mislim, da okrog 30 stopinj. Ne? Danes je... danes bo malo slabše vreme, ampak ti imaš svojo ekipo ogromno energije. Jaz vem, da boste tudi to, kar bo padalo z neba, premagali. Seveda podpiram ta humanitarni tek že od vsega začetka desetletje, ne? Deseti je, ne? Kolikor se spomnim. Ves čas vem, da si zelo ustrajen in da je ta tek na koncu zrasel nekaj večjega, kot je bilo morda sprva sploh mišljeno, da se je začel v nekih drugih časih, da je potem prišlo neko obdobje, ko smo vsi želeli nekaj početi humanitarno, ne, iz različnih razlogov. Ta tek pa ima tisto osnovno miselnost vaš čas. Ne? Združiti humanitarnost, človekoljubnost, tudi z zdravim načinom življenja. Jaz kar vem, kdaj se približuje ta humanitarni tek. Ko se vozim v Ljubljano, ne, te takrat pogosteje srečam na zagorskih ali pa izlaških cestah, ko se seveda še bolj intenzivno pripravljaš na tole. Ljudi, prej si dejal, ne, preden sva začela snemati, da greš potem v državni zbor. Te lahko nekaj prosim, da svojim poslanskim kolegom poveš, da tu zbiramo denar za 10 oseb s cerebralno paralizo in da lahko tako nadaljavo pošljajo kakšnih 5 evrov prek SMS-a DPM 5 na 1919. Ja, seveda vsekakor, vsekakor nasploh smo neka taka ekipa, ki damo veliko tudi na to, podpiramo vse to vrstne akcije. Tudi sami organiziramo kakšno, tako da sem pripričan, da bo ta poziv naletel na dober odziv. Hvala. Ja, lepo je, ne, da so prišli na ta zasavski humanitarni tek tudi, lahko rečem, tudi moji člani. Društvo, Rudarsko-muzejsko etnološko društvo Prekmandrec Trbovlje, še celo v rudarski svečani uniformi. Anton Lises, ti si predsednik, ne? Ja. Dej par besed povej, kako gledaš na to vrstne projekte? Sej, Knapušna je bila vedno solidarna, ne? Ja, sej, le, izhajamo z okolja, ki je bila solidarna, saj do zdaj je bila kar tako nekak, imela kar veliko vpliv v te naše družbe. Žalost ni, da je tega mora biti čez dalje več, pravi, da se tu dogaja, le, jaz pravim, ja, sama Knapušna izvira vedno na neki solidarnost, ja. Hvala Bogu, da je tako. Stanko, kako pa ti gledaš na to? Ja, jaz pozdravljam take projekte, vsekakor, ne, ker mislim, da je tudi skozi zgodovino rudarstvo samo, ki je pustilo pečat teh naših prostorih, da je vedno bilo v dobrobit
tega prebivalstva. Da se spomnimo sam prve bolnice, ko je bila tukaj, prva šola, ko se je naredila progres, ko ga je prinesel v bistvu lastniki rudnikov in pozneje tudi sami rudari svoje dejavnosti. Še ti mogoče, kakšna beseda? Podpiramo vsako humanitarno in kot društvo smo taki in upam, da bomo do konca v tej dolini vztrajali in dolga, dolga leta, da bomo podpirali vsako tako humanitarno organizacijo. Hvala. Tudi vam hvala. Tudi vam. Organizatorji smo veseli, da ste nam pomagali tudi v humanitarnem društvu AIDA. No, z nami sta za konca, Jašarevič, ne? Ja. Tako. Ki imata tudi ščirko s cerebralno paralizo, pa mogoče Elis najprej nekaj besed o samem humanitarnem društvu, ki nima prav dolgo brado, verjetno krajšo kot ti. Ja, naše društvo ima zelo kratko brado. Rečemo, uradno smo od 7. januarja letos neregistrirani, prej smo pa pred registracijo smo eno leto Nermina delovali, ja. Ne po celi Sloveniji. In v zelo kratkem času smo res ogromno ljudem po celi Sloveniji pomagali, več kot 160 družin po celi Sloveniji. Na kakšen način? Od prehrane, oblek, invalidski pripomočkov, tudi adaptacije smo imeli celo v Maribori. Eno, tudi cesto smo eno zelo, zelo tako zahtevno uspeli uštimati. V Zagorji in naši Marinki smo tudi adaptirali kupalnico. Igor, tu, ker mi počnemo, tu moraš malo tudi usedmeti, ampak brez dobrih ljudi. Če drugega ne podpiramo, tudi sami veliko ne moremo narediti, ne? No, Ermina, društvo se imenuje humanitarno društvo AIDA. Tako. AIDA je pa tudi ena od 10 oseb, za katero danes zbiramo denar. Vajina hčerka ima cerebralno paralizo. Kako sta se vidva s tem stanjem soočila? Ja, v bistvu naša hčerka, ki je bila stara 3 mesece, po cepljenju je dobila zelo hud epileptični napad. In v bistvu so ustanovili diagnozo epilepsija, zelo huda oblika. Kako smo se sprijaznili, kako ne rečem, bilo je zelo hudo, ne. Je treba to sprejeti, ne. Zelo časa veliko je trajalo, in smo medva to sprejela, da pač naša hčerka ne bo hodila, ne bo govorila, ne. In danes, zdaj avgusta, bo stara 18 let, je zelo prizadeta, naj rečem, recimo na ravni je 6-7-mesečnega otroka, ne, pri tej starosti. Ampak smo se pač s tem mogli soočiti in delamo dalje, gremo dalje, zato smo tudi ustanovili to društvo, ki se po njej imenuje, ker takrat so tudi nam dobri ljudje pomagali, naši hčerki so pomagali, ker smo tudi rabili pomoč pri novi postelji. Ja, so se zelo lepo odzvali. In vemo, kako je to, ne, ker ti nekdo pomaga. In potem smo se tudi mi dva odločila, da v bistvu nekako to prenesemo naprej in zato tudi zdaj mi dva pomagamo, seveda z dobrimi ljudmi, ki donirajo na različne načine. No, ne vem, koliko denarja se bo zbralo, ampak tako kot kaže, da bo tam okrog 4000, mogoče tudi 5000 evrov, torej na 10 enakih delov, zakaj bo to vajna AIDA porabila? Ja, ali... Ste že kaj razmišljala? Naša punca, rečemo tudi zdaj, ko bo stara 18 let, rečemo kakva darila in ne pridejo prav, ne, ker rečemo, otrok se tudi ne zna igrati. Če je le možnosti, odpeljamo kam na kak dopustu, kakve toplice, kar vodo obožuje, morje in tako. Tako. Hvala pa vam, Lauri, vsem, ko ste organizirali tu ta zasavski 10. jubilejni, ne? Ja. Tek vreme, Igor, imamo, kot ga imamo, ampak, svaka čast. Se ne damo. Se ne damo. Ampak včeraj, ko smo šteli, ja. Zbrani denar iz 3 škatle, tako. S komunitarnimi prispevki, smo prešteli tako bolj na hitro, 235, jaz sem potem doma še bolj natančno, 245 in pa 248. No, lepo, ja, lepo. To malce več. Ne? Moram pa omeniti, da v našem društvu, rečemo, nismo sami, jaz pa soproga Ermina, imamo tudi enega kolegu, Selodin Abdić, naš grafik Darko Kunić, pol imamo tudi, rečemo, dobre ljudi, ko nas podpirajo od samega začetka. Bolj znano, rečemo, Branko Tarlač je od samega začetka res naš podpornik in ekstra dober donator. Super, ne bo tako še naprej, pa kaj ne rečem, dobro porabite tisti denar, ki bo zbran. Hvala vam. Hvala vam. Srečno.
Denis, ja ne vem, po mojem si bil čist na vseh 10 zasavskih humanitarnih tekmih zdraven. Ajme pa že malce spomin zapušča, no, danes si, kako ja. To. Še včeraj sva si nekako dopisovala, ne? Si rekel, ja. Bo vseeno, če podraš, ja bo, ne? Ja, bo se, kaj pač mo, ne? Kar ne ubija krepi. Mislim, da čist na vseh nisem bil, no, tistih začetnih, mogoče dveh, treh ne, potem pa, potem pa ja, ne vem, jaz tudi sam, če se pač odločim, da grem en dan teč, tudi če je dež, grem pač teč, no, tako da me ne ovira, tako da mislim, da to danes ni, ni problema. Glede na to, da si pa direktor zdravstvenega doma Trbole, pa seveda, je pa potem čisto normalno, da tudi sam zdravo živiš, da si zgledi drugi. Ja, no, recimo, da to pritiče temu, no, ker počnem v službenem času, ampak ne, mislim, da to ni odvisno od tega, mislim, da je to odvisno čisto od stila življenja vsakega posameznika. Jaz ne tečem zato, da podiram rekorde, ampak predvsem zato, ker se potem boljš počutim. Red pomagaš na takšnih humanitarnih dogodkih? Ja, red. Kako gledaš na nje? Zelo pozitivno, no. Tako da pohvala Igor te, pohvala Sabin, pohvala vsem ostalim tudi, ki se trudite z organizacijo takšnih dogodkov. Nažalost je pa zadeva taka, da država ne poskrbi za tiste marginalne skupine, ki pač potrebujejo pomoč in jim takšne akcije vsaj malo, vem, da ne, ne prinesejo nekega, neke hude odrešitve, ampak vsaj malo olajšajo življenje. Špela, ne vem, kako bi povedal, ampak res smo veseli, da ste čisto vsako leto iz varstveno-delovnega centra Zasavje tu na tem zasavskem humanitarnem teku. Zakaj? Zato, ker se nam zdi zelo pomembno, da se vsi skupaj povežemo, vključujemo v Zasavjo, in bom rekla, tudi darujemo v dobrodelne namene tistim, ki to potrebujejo. In če mislim, da smo mi tisti izmed prvih, bom rekla, v VDC Zasavju, ki vemo, kako je to, če te družba ne vključuje na takšen način, kot bi želeli, hoteli, če nimaš dovolj finančnih sredstev za normalno vključevanje. Zato smo izredno hvaležni, da smo bili tudi na enem izmed teh humanitarnih tekov, bom rekla, deležni podpore in smo lahko izvedli letovanje. Krati se je zaveščalo o nujni pridobitvi sredstev za zdravstveno financiranje individualno uporabnikov, tako da bomo vedno podporniki in se udeleževali prireditev, ki pomenijo neko vključujoče, povezano Zasavje. No, mogoče bi danes še kdo več prišel iz varstveno-delovnega centra Zasavje, ampak včeraj ste dobili skoraj da vsi drugo dozo cepiva, no, tečemo pa tudi za uporabnico Ireno Lavrič. Lavrač. Tatjano Lavrič. Tatjano. Zakaj bo ona porabila sredstva? Ja, Tatjana Lavrič je v naši bivalni enoti in ona si bo kupila prilagojene blazine antidekubitnuse za sedenje, ki bojo omogočale, bom rekla, bolj kakovostno sedenje na invalidskem vozičku. So kakšne hude posledice danes po cepljenju? Ne, tudi v zadnji so bili fantje cepljeni z drugo dozo in je vse v redu, vidite. In so čisto kamot zdržali en krok ali pa dva. Tako, pa še bi, če bi delo dovoljevalo, samo imamo v varstveno delovnem centru danes polno naročil, ki jih moramo še do konca dneva izpolniti. Potem pa srečno. Hvala. Anže, vesel sem, da si se pridružil na tem 10. zasavskem humanitarnem teku, ki ima namen zbrati čim več denarja za 10 oseb, ki imate cerebralno paralizo, med njimi si tudi ti. Ja. Zdaj pa povej, je bilo naporno z mano ta krok? Ne. Ne. Je šlo? Je šlo. No. Zakaj boš ti uporabil ta zbrana sredstva? Koliko jih pač bo? Uporabil jih bom za nakup. Uporabili jih bomo za nakup terapevtske hodulje, ki jo potrebujem za doma. Kakšna pa je ta hodulja? Kaj ti, pri čem ti bo pomagala? Da bom lahko hodil. Po stanovanju? Ja. Predvsem za stanovanje? Ja.
Danes bi ti moral biti v šoli, če se ne motim. Res je. In? Sem si vzel dopust. In so te kar pustili? Ja. Pa prej si mi dejal, da so bili sošolci pa sošolke kar malce nevočljivi, ne? Ja, res je. In boš povedal, kako je bilo, ne? Ja. Ampak ne jim povedati, da je deževalo. Ne bom. Ok, hvala. Simon, ponavadi, ne, si ti tu skupino Excentrix, ki nas razveseljuje svojo odlično glasbo, danes žal ni tako, ne? Ja, žal nam je korona zagodila in naredila svoje, ampak moram reči, da so pa vsi člani povezani z vama, tako da moram prenesti vse pozdrave od članov skupine The Excentrix, pa vsi vama sporočajo, da zašla do konca kljub temu nalivu, vsaj tuširati se ne treba. Si mogoče v kontaktu z njimi, za dva, za Miheta, za Uroša, ne? Tudi zbiramo ja, sredstva, oba imata tudi cerebralno paralizo, tako kot tvoj sin. Ste se že kaj pogovarjali, zakaj bosta ona dva uporabila? Ja, pa Urošu vem, da bodo šla sredstva za rehabilitacijo oziroma za Valaško, on hodil vsako leto, kjer ima tudi dodatne terapije tam, tako da se bo z tega pokrival. Za Mihata še nismo 100%, ampak bodo v teh dneh stopil s kontaktu tudi bolj z mamo in bo povedala, zakaj pravzaprav bo šlo kar nekaj. Daj mi zaupaj, ti si prišel v svojo družino iz Šmarce pri Kamniku, je tam tudi deževalo? Ja, začel je deževati, no, nekaj sem upal, da mora biti v Trbovljah ne bo, ampak žal nam gor niso slišal, no, tako da malo vespere, ampak. Ampak nam pa saj vroče ni. Tako, to je pa res. Hvala. Jože, vesel sem, da si prišel. Tečemo tudi za tvojega sina Sebastiana, ki ima cerebralno paralizo, pa mogoče za uvod. Nekateri mislijo, da je cerebralna paraliza bolezen, pa ni, je stanje, ne? Igor, najprej bi, če bi dovoljš, ne? Ja, seveda. Da bom na konc pozabil, ne? Se zahvalil vsem organizatorjem, sponzorjem, donatorjem, vse, ki so pripravili ta dogodek, še posebno pa te, ki si to ljubezen do teka nadgradil z ljubeznijo do oseb s posebnimi potrebami, in letoš osebam, ki smo je cerebralno paraliza. Res najlepša hvala, da si to... Smo. Ste, tako, vse jaz vem, da sam namuršeš, da je treba velika skupina v zadi, da je tašen dogodek uspeh. Cerebralna paraliza je ja stanje, to ni bolezen, to je v bistvu stanje po poškodbi možgana. To se običajno, to se dogodi pri težkih porodih, ko prije do krvavitve v možganih, odmrejo določeni deli možganov, ne. In pri Sebastianu so bili tisti deli poškodovani, ki so predvsem uravnavali gibe. Ne. Treba je vedeti, da mi ne pridemo na svet prazni, brez znanja, ampak imamo že v možganih vzorce gibanja, vse tisto, kar nas potem postal iz tiska kobacanja na obe noge. Vsi ti gibi so pravzaprav že na trbomožganih. In če ta center prizade, potem prije do teh. In še drugih. Vsak ima cerebralno paralizo, je za sebe je čist specifičen. Ne? Noben ga ne moreš reči, da sta enaka. Ne? Tako. Kratko bolj. Daj mi povej, kako sta ženo sprejela Sebastiana? Mogoče se sliši malo, mogoče za nekoga čudno, ne? Z velikim veseljem. Namreč človek spozna vrednost življenja ali pa zdravja, takrat, ko ga zgubi. Vrednost življenja, takrat, kadar zgubi kakšnega od bližnjih. Dam, mi smo pa to vrednost življenja znali ceniti, ko smo Sebastiana dobili kot Božji dar. Mi smo bili neizmerno veseli, da ga Bog ni vzel vse, ker marsikoga, ampak da je ostal med nami. Ne glede na to, v kakšnem stanju, takrat je bilo sam za to, da ostane živ in da bo med nami. Nič drugega, samo to. To je
To je tisto bistveno. Vse ostalo, kar človek doživlja v življenju, uspehe, neuspehe, slavo, takšne, to je popolnoma nepomembno. Pomembno je življenje in to od spočetja do zadnjega izdiha. No in Sebastijana malce seveda tudi poznam. Vem, da je velik ljubitelj glasbe. Tudi hčerka Klara, ne, študira glasbo. Ja, Sebastijan je res neke vrste, bi rekel, angel med nami, ki nas uči potrpežljivosti, ne, ustrajnosti, ponižnosti, sprejemanja drugačnosti in ima pa tudi sposobnosti, kakršne mogoče drug sploh nimamo. Ne. Je res velik ljubitelj glasbe, še zdaj, ne, tudi predvsem klasične glasbe. Ja, tudi hčerka Klara je pa študirala glasbo, končala je magisterij v Grazi iz oboe, ampak glede na situacijo, kakršna je, se zdaj preusmerila v čisto druge vode. Vpisala se je na tehnično fakulteto v Grazi, študira programiranje in nadaljevati smisel študijem robotike in umetne inteligence. Tako da je šla v čisto druge vode. Uroš, ja? Ja, vesel sem, ne, da si našel čas tudi v tem dežju. Meni se ti, da si dejal, da si ga iz Zagorja sem prinesel, ja, da bolja. Tako, prav pripredal sem ga, namensko. Bolje, ja, tako. Da nam ni preuroče, ne? To, točno, ja. To. Vidim, da se ti kar precej ukvarja s tem, ne? Že dobro uro zdaj, ja, pa se voziš. Ja, možno mi nikakor ne. Na druga stvar, sem aktiven športnik, eto to. S katerimi športi? Atletika, ja, meti. Meti? Ja, disk, kopje krogla, to je to. Aha. Ti si preplegik, ne? Tako, po poškodbi, ja, sobotnik. Kdaj se pa to zgodilo? To leta 99. Aha, ja, kaj je bilo? Neprimerna hitrost, bom rekel temu. Prevrla sva se s kolegom, no. Aha. To je to. In se je bilo težko soočiti s tem? Pa mislim, da niti ne, zato ker sem se takoj sporejazno s temu in sem rekel, gremo naprej. Vse se zdravimo, se delamo, se rehabilitiramo skozi. To najbolj veseli. Zdaj pa, da se ne boš prehladil, ja, te bomo spustili, da greš nazaj na atletsko stazo. Super, najlepša mi hvala. Hvala tebi. Edo, živjo. Najprej se ti v imenu vseh nas organizatorjev zahvaljujem za vseh 9 zasavskih humanitarnih tekih, pri katerih si nam stal ob strani, Zavodom za šport takrat. Tudi pri 10. bi, ampak je vmes prišla korona. In smo ga morali predstaviti na to leto. Zdaj si ti že upokojenec, ampak vidim, da nas nisi zapustil. Ne zapustil, tudi pozabil ne. Tako da verjetno se tudi v naslednjem letu vidimo. Tako sem 9-krat rekel, tudi zdaj, take stvari sem vedno podpiral. Kot zaposlen v javnem zavodu, niti najmanj pa nimam namena podpirati to kot penzionist oziroma upokojenec. No, pa vseeno, kako se zdaj počutiš kot upokojenec? Veliko bolj razbremenjeno. Čeprav mi ni vseeno, da je takolo vreme, da ni ljudi, verjetno bi jih moralo biti tudi veliko manj, kot je bilo v letih nazaj zaradi omejitev, vendar vseeno bi jih bilo bistveno več. Več donacij bi bilo, upam pa, da preko SMS-ov in teh ostalih načinov sponzoriranja, ki jih imate na voljo, da se zbere čim več denarja. Zdaj, v lanskem letu pa v preteklih letih smo se kar pogosto videli v trboljski kopalnici. Ti si prišel malce pogledaj, če vse deluje tako, kot mora, včasih na kakšno kavico. Boš še prišel zdaj? Bom. Moram pa povedati, da sem pred en tednem bil na bazenu, pogledal malo, kaj se dogaja, kako se ureja bazen, seveda kot penzionist. Vsekakor se bomo videla, tudi kakšnega spila, takrat nismo mogla. Upam, da vreme bo, da bo vsaj to pomagalo k tem druženju, pa da se stvari sprostijo, kar se korone tiče, da bo vsaj tako, kot je bilo lani v času korone. Tadej, mislim, da si tokrat tu v dveh vlogah, kot direktor občinske uprave Zagorje, pa kot pooblaščenec zagorskega župana Matjaža Švagana. Drži. Imaš kakšno veselo novico? Imam, seveda, tudi letos je občina Zagorje nakazala sredstva v isti višini kot lani, oziroma predlani, torej 300 evrov. Sicer bi se pa predvsem zahvalil, Igor, tebi kot Sabini, zaželel eno res
jubilejno čestitko, pravzaprav, ne, desetica že in pa kapo dol. Zdaj en krok si šel, ne, z mano, malo tako. Ni bilo težko, ne, glede na to, da ni deževalo, ampak zdaj pa manj, da spet dežuje. Ni bilo težko, dan je sicer za mene idealen, ne za teč, ampak verjamem, da tudi za vaju dva je boljša skor, malo nižja temperatura, kot pa da je bilo plus 30 stopin danes, ampak to kaže samo na ustrajnost vaju dveh pravzaprav, ne, da pravzaprav nič ni uvira, tudi dežne. Ne. Kako gledaš na humanitarne projekte? Vsak humanitarni projekt ima seveda neko zgodbo za sabo. Ne. Ta zgodba je včasih lahko tudi boleča, ampak s takšnimi dejanji, kot pravzaprav vidva danes dokazujeta, je pa mogoče za vsakega posameznika, ki so mu potem ali sredstva ali v končni fazi pozornost namenjena, mogoče malček lažje. Malče smo že razmišljali, da bi se mogoče pri številki 10 zaustavili, ampak glede na to, da imamo še kar podporo, torej se vidimo tudi drugo leto. Absolutno. In vsa naslednja do 50-ke, ne? Ja, no. Recimo, ne. Hvala. Hvala. Evelin Nasenjak, predsednica sindikata Neodvisnost KNSS. Vesel sem, ne, da je ta humanitarni projekt podprl tudi tvoj sindikat, nekdani Tomšičev sindikat. Ne vem, podpiraš to vrstne humanitarne prireditve? Seveda jih podpiram, pa z velikim veseljem tudi vidim, da se jih ljudje udeležujejo navkljub slabemu vremenu, pa navkljub tem omejitvam, ki jih imamo, predvsem zato, ker gre za izredno dober namen in ker v tej Sloveniji nažalost lahko računamo samo na dobrosrčne, pa takšne ljudi, kot si recimo ti, ki to počneš zdaj že 10. leto, če jaz prav razumem. Zdaj, letos nisi prišla v športni opremi, ne? Zdaj, drugo leto smo se že nekako odločili, da bomo tudi organizirali zasavski humanitarni tek 11. Boš v športnih oblačilih, boš šla kakšen krok, boš kaj trenirala za to? Ja, verjetno bo kak trening potreben, glede na to, da nas je tale korona malo stavila, ampak sigurno pridem vsaj če enega, pa tudi če dušo spustim na tistem enem krogu, ki bo. Vsaj to, da bo v dobre namene. To bomo držali za besedo. Kar držte me. Laura, lej, zaključilo se je, dost dan je padal dež, malce smo pričakovali, da pride tudi časni pokrovitelj Borut Pahor, ki menda je red teče, žal ga ni bilo. Res je, letošnjega teka, 10. teka po vrsti je časni pokrovitelj Borut Pahor, ki je žal povedal, da je za druge obveznosti se današnjega teka ni odeležil. Si pa želimo, da mogoče pride pa katero drugo leto, ne? Sploh če bo še malo lepše vreme, ampak vse čestitke pa vama, ki sta kljub takšnemu vremenu dosegla ponovno svoj cilj. No, mi dva približno veva, koliko sva odtekla, približno 70 km, vmes so bile še kakšne masaže, malce igriska, kakšna pijača. Koliko denarja se je pa do tega trenutka zbralo približno? Po grobi oceni se je zbralo nekaj čez 3000 evrov. Tako da bom pa rekla, da še vse do 15. v mesecu, tega meseca maja, pa so odprte še SMS donacije na številko 1919, s ključno besedo DPM5, tako da vsi tisti, ki danes niste uspeli v živo podpreti našega teka, vabljeni, da stisnete pa mogoče vsaj en SMS in nam na ta način pomagate, da čim bolj pomagamo tem 10 izbranim družinam. Kdaj se bo pa to približno izvedelo, koliko denarja se je zbralo preko SMS donacij? Večinoma bom rekla tam sredi meseca junija, takrat, ko bomo dobili zadnja nakazila s strani SMS donacij, bodo znani tudi res točni zneski. In takrat bomo tudi sporočili? Takrat bomo takoj sporočili družinam in tudi denar porazdelili oziroma jim pomagali na načine, kjer ga potrebujejo. Ves izkupiček, ne? Ves izkupiček, seveda. 11. pa bo, ne? 11. bo.
Če ste ljubitelj športa in rekreacije, obiščite trgovino lopari.si v Trbovljah. To je trgovina za vse športne okuse. Ponedeljek je dan za reporter.